Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu je znova poskrbel za odmeven dogodek, namenjen najširši množici občanov, od najmlajših do najizkušenejših. Predstavljene so bile vse interventne službe, ki skrbijo za varnost v prometu, poleg njih pa je potekal tudi niz aktivnosti, s katerim so opozarjali udeležence na varno udeležbo v prometu. Rdeča nit današnjega dogodka je tudi kolesa, kolesarji, otroci, naš temelj za naprej. Tudi šole in vrtci iz kranjske občine so imeli svoj program z nadgrajevanjem znanja o cestnoprometnih predpisih. Največ zanimanja je bil deležen praktičen prikaz prometne nesreče med kolesarjem in avtomobilom ter prikaz reševanja in obravnave prometne nesreče. Pešci ne smejo hoditi po cesti in delati nevarnosti drugim vozilom. Pa kolesarji morajo imeti čelado na glavi, da se, če pride do nesreče, da se ne poškodujejo. Na kaj morajo biti pešci še posebej pozorni? Ja, morajo biti pozorni, da pazijo na svojo varnost, da se ne zaletijo v kakšnega kolesarja ali pa tako, da jih kolesar ne zbije. Kaj pa na prehodih za pešce? Ja, morajo pa počakati, da je prehod prazen, da ne vozijo avtomobili mimo. Ampak zapol pa tudi ustavijo avtomobili, da gremo čez. Tudi letošnja prireditev Vaša izkušnja, vaš nasvet je dosegla svoj namen. Če mislimo na dogodke v Kranju, SPV v sodelovanju s kranjsko občino in z zelo dobrim sodelovanjem z gospodom županom Boštjanom Trilarjem, lahko zagotovimo, da bo kmalu tudi dogodek za vse odrasle osebe. Se vam zdi, da bodo taki dogodki, kot je današnji, pripomogli k zmanjšanju nesreč oziroma žrtev na naših cestah? Upamo in želimo si, da taki dogodki pripomorejo k temu, da bo nesreč v Sloveniji manj. Za konec le še apel. Vozniki, pazite na naše otroke!